En lep pozdrav! Danes vam bomo z Nino predstavili stretching, ki ga lahko delate doma vsak dan. Primeren je, jaz bom Nina bo delala, kazala va, jaz bom ponavljala za njo. Točno tako. Primeren pa v bistvu za vse, ki veliko sedite, torej v bistvu za vse, ne? Za vse. Ok, približno 10 minut bo dolg, teda jaz mislim, da lahko kaj začnemo. 10 do 15. 10 do 15. Ok, pa kar začeli. Okay. Odpreš noge narazen in gre z ravnim hrbtom dol. Kukaj gre čim nižji. Rama stigne na kolena, probaš malo ziba dol in držiš v tem položaju. Kar čutiš razteg v zadi, cele noge v zadi. Kaj čutim? Ja? Da. In dol. Počas v počep. Raven hrbet. Kolena so na ven. Kar rame še dol. Nisi tako gor, rame dol. In nazaj gor. Raven hrbet, raven, raven, počas, počas, do stegnenih kolen. Ja, zibaš malo. Torej, cilj je, da greš vsakič nižji. Okay. In spet počas. Dol, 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 raven hrbet, kolena na ven. Rame dol. Ja? Tak. Ja, in nazaj gor. Gor, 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 počas, počas, počas. Do stegnenih kolen, zibaš, pa bomo šli še enkrat. Okay. In počas dol, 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 raven hrbet. Ovo ravnega. Ja. Še rame nazaj, nazaj, nazaj potegnem. Ja. In nazaj gor, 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 gor. Ok, zibaš tukaj. Zdaj bomo pa šli naprej na desno stran. Ja. Roke na desno. Ja. In zibaš na te strani. Drži stegneno koleno. Ok. Dihaš. Ja, to res ne smem pozabiti. In še na drugo stran, na levo. Op, in dihaš. Raven hrbet, kakor gre. Stegneno koleno. Ja, tako. Ok, nazaj na sredino. Ok. Pa še enkrat tukaj zibaš. Še zravni hrbet. To je. In greva dol v počep. Ok, zdaj bomo pa dali roke naprej. Okay. Zdaj pa z desno nogo noter obrneš, kukor gre, ja. Lahko do ta. In na ven. Okay. Ven, tudi ven, ven, ven. Ha, to je to. Ja, odpreš, na ven. In okay. Spet noter. Ok, počas, počas, ja. In odpreš na ven. Držiš raven hrbet in še enkrat noter. In počas odpreš, odpreš, odpreš. Ok, pa druga noga. Torej noter počas, to, ja. In odpreš, počas, počas, odpreš na ven. Še ta noga je tudi suzuje, ja. In še enkrat noter. Hop. In na ven. Ven, odpreš, odpreš. In še zadnjič, počas noter, se dotakneš tam in odpreš. Hop, hop, to. Ok, gledaš nazaj na sredino, daš roko sem, čekaj, desno na levo, ja, in se z levo odpreš gor, kakor gre. Raven hrbet, torej odpiraš tukaj, hop, hop, še roko z mišicam. Ok, počas dol. In zamenaš. Druga stran. Hop. In odpreš gor, pogledaš gor roko. Še, še. Odpiraš, stiskaš hrbet. Gor, gledaš gor. Ok, nazaj na sredino. In še enkrat. Hop. Gor. Ta stran je bi težje. Je normalno, da je ena težji, kot pa druga. Še gor, gledaš. In dol. In zamenaš. Hop. Odpreš. Gor, dihaš in dol. Ok? Gledaš ja. Gor. Ok. Ok, zdaj pa še bolj odpreš noge. Okay. In greva počas dol, raven hrbet, roke položiš na kolena in zarotiraš naprej v eno stran. Obe komolci sta stegnjeni. Ja? In zarotiraš in držiš. Dihaš. Ok, pa druga stran.
pozori, dihaš čas. Dihaš. Ok, in greš dol. Na komolce, ravno hrbat. Ja. Torej, potiskaš kolena na ven, da si čim bolj v ravni liniji. Ja? Ja. Pa roke gor, podržiš tudi. Ok. Pa dihaš. Pa dihaš, pa se imaš fajn. Ja. Tako lahko zdaj televizijo gledaš. Ja, kam pa gledaš. Roke gor. Kam pa vem če. Ok, moja stresa. Pa dala najprej desno nogo naprej, levo nazaj. Ja. Zadnjo pokrčeš in počas stegnenim hrbtom dol. Ja, in zibaš tukaj. Kar držiš. Ja, raven hrbet. A imam raven? Ja, imaš. Prvim se. Ja, sprednjo koleno stegnelo. To zadnje me boli. Ja. Ok, pa bova šle dol. Ja. Zadnjo nogo stegno še dalje. Sprednja je od spredi. Ok. Hop. Tole je navpično dol. Ok. Ja. Yeah. Roke so zraven, stegne yeah. Moci, ravno hrbet. Ok. Okay. In zdaj potiskaš boke dol. Okay. Ja. Potiskaš, dihaš. Kje čutiš razteg? Tu si spodi. Od spodi, ja. Yeah. V tej mišici. Ja. Yeah. Ok. Pa daj zadnjo kolino dol. Ja. Yeah. Prideš na komolce. Okay. Torej, bolj si stran od noge, lažje. Okay. Prideš bližje, težje. Okay. Bolj boš čutila na tej nogi razteg, na sprednji. Okay. A še probi zravnati hrbet. To. Dihaš. Še raven hrbet. Ja. Ja. Ok, pa bova pošel zdaj gor. Zdaj pa pokrčeš zadnjo nogo. Hop, kukor gre, počrčeš in probaš, da se dotakne zadnjice. Ja, kukor gre. Boli? Ja. Ziha? Ja, ne rabiš mi pomagati. Če se lahko dotakneš, moš pa čim nižji z boki iti. Ja, čim nižji z boki. Zibaš malo. Ok, in stegneš. In prideš nazaj gor. Stresaš. Zdaj pa druga noga. Druga noga, naprej. Ta je odzadi, pokrčeš z ravnim hrbtom dol. Hop. In zibaš to. Ja, sprednjo koleno je stegneno. Raven hrbet. Svom ravno. Ja. Dihaš. Čutiš razteg? Čutim. Si ziha? Absolutno. Ok, pa spet roke dol. Yeah. Noge nazaj stigneš, prideš dol. Ta noga je navpično dol. Mm-hmm. Še naprej stopalo, ja? Okay. Stigne neko moci in potiskaš dol. Mhm. Tako, ja. Dihaš. Še zadnjo koleno stigneš. Še, ja. In sipaš dol. Ok, pa bova šle koleno dol in spet na komolce, komolce in probaš iti čim bližji nogi. Kukor gre, raven hrbet, to. Dihaš. Čutiš razteg? Mhm. Še dol raven hrbet, ker potiskaš dol. To. Ok, pa prideš gor. In zadnji pokrčeš nogo, se dotakne zadnjice in potiskaš boke dol. To ja, v redu ja. Dihaš. Še malo. In spustiš. Ok, pa bo ostale na kolenih. Ok. Daš roke naprej. Ja. Naprej. In prideš dol z ramami. Zdaj pa, boki morajo biti čist nad koleni. Okay. Ja? Tak, torej roke še malo naprej to. In potiskaš ta del dol. Dol. Če ti je udobno, lahko tudi daš glavo na stran. Pokrko. Čau, da bomo ja. Ja, pa kar na brado.
Ja? In samo potiskaš dol. Ok, pa bomo šli z rokami na desno stran in potisneš tukaj dol. Ja, torej razteg čutiš na tej strani. Torej ta rama gre dol. Čutiš? Ja, čutim, čutim. Še dihaš. Ok, pa gre z rokami na drugo stran. Na levo, hop. In potiskaš to drugo ramo dol. Na tej strani je razteg. Dihaš. Ok, pride spet na sredino. Pa se obrneš proti desni, daš levo roko noter in odpreš. Ja, torej s to roko potiskaš naprej, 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 s to se pa potiskaš nazaj. Ja? Ja. Torej cel ta hrbet se razteguje. Bo? Ja, bo. Ok, pa zamenjava. Ok. Drugo roko. Hop. Hop. In to potiskaš noter, to potiskaš nazaj. In čutiš razteg. Ja. Še naprej tu roko. Še, še, še. Dobar. Dihaš. Ok. Dobro, da se bo pa ulegla. Okay. Odpreš roke na 90 stopinj in se zarotiraš v levo. Torej, desna je dol, se zarotiraš tukaj. Da. Torej, ta roka ostane na 90 stopinj, 90 v komolcu. S to roko se pa potiskaš in čutiš razteg od spodi, a v desni. In držiš, dihaš. Ja, ok, zamenaš. Torej, druga je dol. Tukle? Ja. In to potiskaš dol, s to se stran potiskaš in razteg je v spodnji roki. Dihaš. Ok. Zdaj pa še zadnji streč. Pa dalje od spodi roko. Ja. Hop, spodi in se kar uležeš gor, pa to spredno stegneš. Okay. Ja, to in potiskaš to ramo dol. Ja, da si čim bolj rama. Ja, pa ta ramo tudi dol. Ja, da niso gor pri ušesih. Ok. Dobar, pa zamenaš. Ok. Drugo, hop. In potiskaš to ramo dol. Kar uleže se na roko, kukar gej. Rame so dol. In dihaš. Dihaš. Ok. Prideš ga. In to je to. Ah, to je bilo super sko. Ja? A to se počutiš? Postrečen. Postrečen. Ne, fajn, kaj pa še. A to mi je bolj pripočilo zjutraj ali zvečer? Vsem. Kadar imaš čas. Sicer zdaj imamo vsi to polna življenja, toliko delamo, da kadarkoli najdeš čas, čas je dobro. Je, fajn. Da upam, da vam je bilo všeč, da boste probali in čim večkrat ponavljali to. Hvala, ker ste bili z nama in se vidimo prihodnič. Hvala, adio. Čau, čau.